Dan zemlje so poleg čistilne akcije izkoristili tudi za zasaditev nove sevniške voščenke, tokrat pri osnovni šoli Tržišče. Sevnica je v preteklosti strani strokovnih institucij bila že večkrat prepoznana kot zemljeprijazna občina. Za odgovorno prizadevanje na področju varovanja naravnih danosti, ustvarjanje boljše kakovosti bivanja, občanov ter dobro informiranje o pravilnem odnosu do okolja. Vsakdo izmed nas s svojim bivanjem pripomore k rušenju naravnega ravnovesja, vendar... Z vlaganjem v okoljsko infrastrukturo, kot so čistilne naprave in dobro organizirana skrb za odpadke, se trudimo te učinke čim bolj zmanjšati. Ocenjujem, da smo pri tem uspešni. Dan zemlje pa je tudi praznik tematske poti Gostje kultura pod gradom Sevnica. Na gradu smo oblikovali tematsko pot Gostje kultura, ki jo kot vodene oglede ponujamo in so primerni za razne skupine, tako za šole, kot prilagojeno za vrtce. V lanskem letu pa smo jo nadgradili še z energetsko potjo. Na tej poti je vsak dan nekaj drugače. Nekaj drugače tudi v letnih časih. Tudi v zgodovini je nekaj drugače. Skratka, gozdna, učna, tematska pot Gostje kultura nas nagovarja in povezuje zgodovinski moment s tisto realnostjo, ki imamo danes tukaj. Gre za naravni cikel prehajanja življenjskih faz, je še poudaril župan. Pomembno pa je, da je skrb pod budnim očesom strokovnjakov, ki razumejo, da je okolje celota ekološkega, ekonomskega in socialnega prostora. In zato je Gostje kultura neka posebna pot, ki zna združevati naravno dediščino in pa kulturno dediščino in nam pove, kaj je tukaj edinstvenega v tem grajskem sevniškem prostoru. Ob obisku tematske poti si obiskovalci lahko ogledajo grajski čebelnjak, spoznajo drevesne vrste v deblaku in še kaj. Novost pa je tudi maskota poti – Valdi.